Živijo in lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Pomlad je tukaj, mene je že kar pošteno zdelala, jaz sem že čisto v rožcah. In v rožcah je tudi torta, ki jo bomo danes spekli. Spekli bomo namreč zrolano torto. V tej torti se skriva mehek in puhast biskvit, ki je v bistvu zelo podoben kot biskviti za rolade. Ampak, kar naredi torto res posebno, je pa krema, ki je narejena iz bele čokolade. Dodamo ji še kremni sir za svežino in ta krema je izvrstna, kjer jo lahko kombiniramo s številnimi različnimi okusi. Mi smo dodali noter, oziroma bomo dodali noter, marmelado iz črnega ribeza, lahko se pa res igrate po mili volji. Z okusi. Preden vam rečem, da gremo to torto speči, jo moram še probati, mogoče pa sploh ni dobro, čeprav. Koga tle šalimo? Aha. To je tako sočno, kot tam. Ljubi Jezus, pejte, hiter pogledati naprej, pa tole spečte, wow, njami. Jam, resno. Jajca ločimo na rumenjake in beljake. Dobro je, da so jajca segreta na sobno temperaturo. Rumenjake stresemo v skledo mešalnika, dodamo sladkor in pričnemo stepati. Vmes dodamo naribano limonino lupinico in limonin sol. Moko in sol presejemo v rumenjakovo mešanico in vse skupaj nežno premešamo. Stepimo še beljake. Vlijemo jih v posodo mešalnika, dodamo sladkor in pričnemo stepati. Stepemo jih v čvrst sneg. Zdaj, ko imamo beljake in rumenjake pripravljene, stepene beljake preprosto v parih korakih umešamo k rumenjakom. Ta biskvit ima sicer malce več jajc, kot običajni biskviti za rolade, ampak zaradi tega bo še bolj elastičen, bolj prožen in tudi mogoče malce bolj spužvast. Boste videli, ful je dober. Beljake postopoma umešamo k masi za biskvit. Pazimo, da ni grudic. Maso vlijemo na pekač, obložen s papirjem za peko in jo enakomerno razporedimo. Biskvit gre zdaj v pečico, pečemo ga na sredini brez ventilacije 12 do 15 minut pri 200 stopinjah Celzije. Pečenost pa kot ponavadi preverimo z votlepcem. Biskvit prestavimo iz pečice in ga obrežemo ob robovih pekača.
Počakamo 2 minuti in ga posujemo s sladkorjem v prahu. Prekrijemo ga s papirjem za peko in prekucnemo na glavo. Takoj odlepimo zgornjo stran peki papirja. Takole še topel biskvit, zdaj po krajši stranici, se pravi pred nami je krajša, tukaj je daljša, zavijemo gor in ga pustimo zavitega kot pri roladi. Na ta način bomo dosegli, da se bo potem, ko bomo kasneje zavijali biskvit, ne bo razpokal. Takole. Smetano vlijemo v posodo mešalnika in jo stepemo do mehkih vrhov. Zdaj pa vzamemo 300 gramov bele čokolade. Fino je, da kupite tele kapljice, ki se res enostavno stopijo. Stopimo jih pa nad vodno kopeljo ali pa v mikrovalovni pečici, jaz bom naredil slednje. Pri mikrovalovni pečici bodite samo toliko pozorni, da jo date nekje na polovično jakost, pa največ 15 sekundni intervali, vmes pa premešati, ker sicer se nam čokolada lahko prezgodi. Res. Vzamemo maslo sobne temperature in ga prestavimo v skledo mešalnika. Pričnemo ga stepati. Vmes pa dodamo kremni sir, ki je prav tako segret na sobno temperaturo. Maslo in kremni sir sta zmešana. Na tej točki še enkrat poudarim, kako pomembno je, da so vse sestavine res sobne temperature. Tako maslo kot kremni sir in smetana, dobro, je bila malce hladna, ampak se zdaj greje. Kajti bela čokolada, če jo prehitro vlijemo in pa če te sestavine niso na sobni temperaturi, lahko potem povzroči grudice v tej kremi. To še vseeno ne pomeni, da ni za pojest, ampak je lepše, če ni grudice. Ne? Tako da zdaj postopoma vlijemo topljeno belo čokolado. Počasi vlijemo še stopljeno belo čokolado. Na koncu v kremo vmešamo še stepeno smet. Takole, tole kremo, preden jo bomo namazali na biskvit, damo v hladilnik za ene slabe pol urce, da se čist malce usede in sledi. Tako jo bomo potem tudi lažje namazali. Biskvit odvijemo in ga ponovno zavijemo brez papirja za peko. Razrežemo ga na 3 enake dele, torej 3x po 10 cm. Vsako plast biskvita premažemo najprej s tanko plastjo marmelade,
In zdaj na koncu še krema, vzeli smo iz hladilnika, to je bilo polce v hladilniku in ja. Kako je to dobra krema. Namažemo jo slabo polovico po teh treh delih biskvita, preostanek pa pustimo potem za dekoracijo. Moramo mi. Dodamo še ohlajeno kremo. Pri eni plasti biskvita si pustimo za dva prsta čistega roba, da bomo lažje zavili torto. Biskvit sedaj zavijemo kot rolado, kar vse tri plasti. Ko imamo torto zavito, jo preprosto še obmažemo s preostankom kreme. In dekoriramo s poljubnimi dekoracijami. Jaz sem uporabil pisane mrvice v pomladnih barvah, malce čokoladnih jajčk in pa sveže maline. Želim vam dober tek.